Lep pozdrav torej vsem, ki ste se zbrali v Vrbi, domači vasi Borisa Veneta, ob Prešernu s pogledom na Triglav. Boris Vene je najbolj ljudski kandidat za predsednika države. Takole bom rekla, ljubim soprog, oče, sin, dedek, uspešen podjetnik, motivator, avtor, knjižnik, uspešnic, predvsem pa človek, ki ima srce na pravem mestu. Je sočuten, dobronameren, povezovalen, pravdaren, z ogromno znanja, ima zdravo pamet, intuicijo, s katero vidi celotno sliko, ki je nujna za razumevanje časa, v katerem živimo. Predvsem pa Boris svojo osebno zgodbo, v kateri je velikokrat že skoraj odšel, pa se vedno vrnil, še močnejši, še več energije dokazuje, da se da zborbati oziroma dobiti še tako brezupne bitke, če poznaš pravo orožje. Je človek akcije in pooseblja vse, za kar si prizadevamo v gibanju Zdrava družba. In mi pravimo Gorenjca za predsednika. Ideja je všeč tudi županu občine Žirovnice, ki je bil pravzaprav prvi, ki ga je Boris obvestil o svoji odločitvi. Zato vas, gospod Leopold Pogačar, prosim, da ste tudi danes prvi, ki vzame v roke mikrofon. Spoštovane in spoštovani, kolegica županja, predvsem pa dragi kandidat za predsednika republike, gospod Boris Vene. Zdaj bo to neka simbolika, prvi govorim in tako želim tudi kandidatu, da bi se čez po končani, bom rekel, bitki pod narekovajem, seveda vse dobro izteklo. No pa šalo na stran, seveda sem vesel, da lahko kot župan občine Žirovnica pozdravim in zaželim srečo in seveda veliko poguma kandidatu, ki prihaja iz naše občine. Poglejte, v naših vaseh pod stolom kar kipi od kulture, od zgodovine, od teh znanih mož, ki če jih začnem naštevati, bo ta predstavitev predolga. In ne nazadnje, zakaj ne bi imeli še prvega moža Slovenije, predsednika republike. Jaz tako, Boris tebi, če lahko prvič rečem ti, kot seveda tudi ekipi in vašemu gibanju, želim veliko sreče, poguma, pa prej sem se spomnil, ko sem s kolegico županjo debatiral, a se spomnite gospoda Omana, on je rekel, na volitve gremo, da zmagamo. Zato mislim, da si to splača zapomniti. In če že stojimo tukaj le poleg Prešernove rojstne hiše, mi dovolite, da za konec uporabim majhen predrugačeno njegov vers. In sicer Boris, da glede na pot, na katero se podajaš, in glede na to, kaj vsi mi in seveda cela Slovenija pričakuje od predsednika republike, bi zaključil na ta način. Pred ognjem mirno plavala ti tvoja barka, pred ognjem dom, pred točo ti pšenico, v bližnji sosed varoval svet Marka. Veliko uspeha, hvala. Najlepša hvala. No, za vsakim uspešnim moškim pa seveda stoji uspešna ženska in Boris Vene dokazuje, da to še kako drži. Vse niti kandidature, ki je družinska odločitev, drži v rokah njegova žena Mojca, ki zelo dobro pozna vse naravne zakonitosti in je se zato odločila tudi, da bo vodjo njegovega volilnega štaba. Mojca, izvoli. Spoštovani prisotni, prijateljice in prijatelji, župani in županja, predstavniki medijev in predstavnice samega. Sem Mojca Vene, soproga predsedniškega kandidata Borisa Veneta. S Borisom smo skupaj že dobrih 35 let. Bili rešitve, pravzaprav najprej to. Spremljala sem ga, kako se je razvijal v zrelega odgovornega človeka, na katerega se lahko vedno zares zanesem. Sposobni videti rešitve, ko jih drugi ne, in ni težko zaznati, da so usmerjene v obče dobro. Sprejema naše različnosti, tudi sicer meni, da so za razvoj katerekoli skupnosti nujne in jih uspešno povezuje tudi, kadar mi v družini
nismo na to ravno pripravljeni. Je pa vztrajen in vem, da mu je zares mar za vse nas. Zelo ga cenim in spoštujem, je globok in širok človek in zato sem vesela, da je moj življenjski sopotnik, da lahko v njem tudi sama osebno rastem. No, danes pa stojim pred vami tudi kot na svoji novi vlogi, v vlogi vodje volilnega štaba mojega soproga. Zbrali smo se tu, v vrbi, ki je nekoč navdihovala našega velikana Prešerna in jo lahko imenujemo simbol slovenske himne. Prešerno je ta mala vasica obujala občutek sreče, po kateri je tako zelo hrepenil v težkih časih. Čeprav drugačni so zdaj spet na našem pragu, zato to današnje srečanje tole za vse nas nosi tudi močan simbolen pomen. No, še malo tehnikalij. Danes so se začele tako imenovana volilna opravila, ko lahko na katerikoli upravni enoti v Sloveniji izpolnimo obrazec podpora volivca kandidatu za Republiko Slovenije. Izpolnjenega, podpisanega, overjenega ali lahko pošljete na naš domači naslov ali pa date na katerikoli točki gibanja Zdrava družba po Sloveniji. Imajo jih seveda na vseh upravnih enotah, lahko pa ga prejmete tudi od nas. V te namene smo v volilnem štabu oblikovali tudi spletno stran in Facebook stran, v z imenom Ljudski predsednik. Posod najdete vse te in še vse druge informacije. No, volitve bodo 23. oktobra. V teh mesecih bo pozornost vseh naših aktivnosti namenjena predvsem mladim in starejšim in seveda vsem preslišanim. Odprti, povabljeni ste na dialog, ker ne boste samo poslušani, ampak tudi slišani. Naj za zaključek na tem mestu se že danes zahvalim vsem, ki aktivno sodelujemo v volilnem štabu in pa vsem srčnim prostovoljkam in prostovoljcem na terenu, ki nesebično vlagajo svoj delo in čas za nov jutri v naši lepi Sloveniji. Boris Vene, predsedniški kandidat strankarskega gibanja Zdrava družba, je njen soustvarjalec. V zdravi družbi se povezujemo ljudje, ki smo prebojeni, sočutni drug do drugega, do narave, povezovalni, budni, zavzemamo se za resnico, ne sanjamo, ne čakamo na rešitelja, ampak iščemo rešitve. Nihče od nas ne nikoli sili v politiko, do tega prelomnega časa, ki nas pravzaprav sili, da ostanemo in se postavimo zase. Boris pooseblja temeljne vrednote gibanja. Njen steber tega gibanja pa je prav gotovo Gregor Kos, ki ga zdaj prosim, da Borisa predstavi še z te naše strani. Lep pozdrav. Hvala, da bo omenila v nestrankarskem civilno-družbenem gibanju Zdrava družba. Tlakujemo pot v zdravo družbo za vse ljudi, tako na lokalni kot na nacionalni ravni. In pri tem postavljamo razvojne mejnike. Prvi je bil, ko smo prvič v zgodovini naše samostojne Republike Slovenije kandidirali na državnozborskih volitvah za nestrankarsko kandidaturo, kjer smo uspeli zbrati bistveno več kot 8000 zakonsko zahtevanih podpisov. In tako tudi dokazali, da smo dejanski predstavniki civilne družbe, ne pa sateliti katerekoli politične stranke. In sedaj podpiramo nestrankarskega predsedniškega kandidata Borisa Veneta. Boris je soustvarjalec gibanja Zdrava družba. Z nami je bil že na prelomnem programskem srečanju v Kopru v začetku jeseni 2021, ko smo se dokončno oddaljili od ideje kakršnegakoli nastopa v imenu stranke in se odločili za pot nestrankarskega delovanja in nastopa na volitvah. Z nami je bil tudi na naslednjem pomembnem programskem srečanju v nadaljevanju jeseni 2021 po Polzeli, kjer smo postavili temelje našega finančnega delovanja in predvsem strategijo doseganja zastavljenih ciljev. Potem je moral za hip se osredotočiti na lastno zdravje. In znova se nam je lahko pridružil
na novem pomembnem posvetu na Pokljuki pred začetkom letošnjega poletja, kjer je bilo tudi že govora o njegovi predsedniški kandidaturi. Boris je letos nagovoril zbrane na najpomembnejšem dogodku civilne družbe letos v Sloveniji. To je bil ljudski protest letos poleti proti sprejemanju aktualne verzije zakona o nalezljivih boleznih, tako imenovana verzija D. Aktivno je sodeloval tudi v zbiranju podpisov in proceduri, tako imenovano referendumsko pobudo proti navedenemu predlogu zakona, kjer smo se povezali kot ljudska koalicija proti režimu, ki še vedno noče slišati strokovne in laične javnosti in deluje izključno politikantsko v škodo naši suverenosti. Boris je politično neomadeževan kandidat. Je dobronameren, sočuten in prevdaren in pogumen človek. Poznanje po svoji predanosti sočloveku, živalim in naravi, ter pravičnosti. Odlikujejo pa ga predvsem res vse stranske življenjske izkušnje in tisto, kar je vredno najpomembneje, široko razumevanje človeka in sveta. S takšnim predsednikom lahko Slovenija ponovno postane suverena, pravna in socialna država. Hvala. Ena izmed pomembnih soustvarjalk gibanja Zdrava družba je tudi Polona Kambič, županja Semiča. Najbolj pokončna in najbolj pogumna županja v Sloveniji, zagotovo. Z Borisom sta ne samo dobra prijatelja, ampak skupaj sodelujete in izvajate različne razvojne projekte, med njimi je tudi projekt samooskrbe. Polona, lepo prosim, mi bi radi Borisa spoznali tudi svoje plati. In lep pozdrav vsem skupaj. Kot je pa rečeno, sem Polona Kambič in sem že 3. zaporedni mandat županja občine Semič. V gibanju Zdrava družba sem pristopila lani nekje proti jeseni, ampak predvsem zato, ker sem spoznala in sem želela nehati delovati v okviru politične stranke. Kajti politične stranke poskrbijo le za ozek krog, jaz pa kot županja vem, da je treba poskrbeti tudi za tiste, ki te mogoče niso volili, pa mogoče ti niso dragi. In ravno zato mi je bilo blizu to vodilo gibanja Zdrava družba, da je treba poskrbeti za vse ljudi. In to vodilo sem potem tudi upoštevala, ko sem kandidirala na zadnjih državnozborskih volitvah. Tako pa sem spoznala našega predsedniškega kandidata, Borisa Veneta. Seveda splet različnih okoliščin naju je pripeljal skupaj in gotovo to ni bilo kakšno naključje. Moram reči, da sem najprej v roke vzela eno izmed njegovih pomembnih zvenečih knjig, ki se nahaja tudi tam. Že dolgo mi je stala na polici in ob eni priložnosti sem jo prebrala. In ko sem prišla do konca, sem se res začudila, kdo je avtor, da imamo Slovenci takšnega avtorja, ki piše takšne knjige, in potem sem seveda malo pogooglala ga, malo poiskala, kdo to je, in ker je pisalo, da se ukvarja tudi svetovanjem, sem dejala, da ga moram spoznati. In res najine poti so se, lahko rečem, kar prepletali od tistega leta 2017 dalje, in bil tudi tisti, ki me je povezal, da sem pristopila gibanju Zdrava družba. Kot je bilo rečeno in tudi sama lahko rečem, da je moj prijatelj, je moj učitelj, je moj svetovalec na nek način. Je pa tudi človek, ki tisto, kar govori in uči, tudi sam živi. To je pa res zelo pomembno, kajti vemo, kaj so besede, kaj pa so dejanja. In delati oboje ni enostavno, ampak če to delaš s srcem, kot to počne on, potem seveda je to. No, daje me še ta njegova življenjska modrost, ki izvira iz številnih izkušenj, ki jih je dal v življenju skozi, in pa seveda tudi težkih življenjskih preizkušenj, ki so ga še bolj ojačale. Tako da je danes tukaj, da postane predsedniški kandidat, oziroma že je. No, kje sva midva sodelovala?
Že nekje v jeseni leta 2019, ko še ni bilo niti, oziroma mi, navadni ljudje, nismo videli krize na obzorju, me je učil, da je potrebno velik poudarek dati samooskrbnosti na vseh področjih, sploh pa prehranski samooskrbi. Seveda me je učil tudi to, da ljudje rabijo ne samo ceste in zidove, ampak da so to celostna bitja, ki morajo veliko več izvedeti tudi o zdravju, o seveda odnosih, o finančnih stvareh, ki jih seveda potrebujemo pri svojem življenju. In takrat moram reči, da me to ni, ker je bilo še vse v redu in prav, seveda takrat ne razmišljaš, da je to možno, ampak že spomladi 2020 se je izkazalo, da je to res, da je kriza resnično razpela svoja jadra in da je še kako pomembna res samooskrba in pa obrat k sebi, k razumevanju, da človek ni samo fizično bitje, ampak da potrebuje zdravje in vse ostale stvari na vseh nivojih. Tako sem to njegovo vedenje oziroma učenje prenašala v svoji občini k svojim občanom. Skupaj pa sva se dogovorila tudi, da vse slovenske županje, s katerimi se redno srečujemo, tudi poduči oziroma jim predstavita vidik nujnosti lokalne in pa seveda samooskrbe v najširšem pomenu besede. Kajti županje in župani smo tisti, ki smo na terenu najbližji ljudem in mislim, da imamo tudi moč, da lahko prenesemo na ljudi dobre stvari, predvsem to počnem tudi sama. Ko razmišljam, kakšnega predsednika bi si želela sama. Takšnega, kot tudi Boris je. Boris je na eno stran nežen, ljubeče skrben, na drugo stran pa zna biti tudi pravi vodja, ki zna udariti po mizi. In mislim, da ta oba vidika, ki so v vsakem človeku, ne samo v moškem ali ženski, se pravi ženski princip in moški princip, ki jo Boris ima v sebi, nujno potrebujemo, da imamo človeka, svojega predstavnika, ki bo nas razumel, ki nas bo zastopil. In če se vprašam, kakšnega predsednika bi si želela, je to res človek, ki se zanima za ljudi, ki mu je mar za okolje, za naravo, kateremu se lahko zatečeš, ki ni odvisen od kapitala, od nekih usmeritev raznih političnih strank, tudi na globalnem nivoju. Potem je to res ljudski predsednik in takšnega predsednika bi si je želela in bi ga želela tudi vsem vam. In mislim, da ga imamo. To je Boris Vene. Hvala. Hvala, Polona. Zdaj pa mislim, da je skrajni čas, da mikrofon dobi tudi Boris Vene. Pravi, da bo predsednik, ki bo poslušal in slišal. Zato je tudi naslov njegove kampanje Pridite mi povedati. Pravi tudi, da ne bo molčal, ko bo treba spregovoriti. Jaz pa pravim, Boris v naš družbeni prostor vnaša upanje na spremembe, ki si vsi želimo, a jih žal še ne živimo. To pa življenje v zdravi družbi. Izvoli, Boris. Hvala, Barbara. Ljubezni sladke spone naj vežejo vas na naš rod. V njim sklepajte zakone, te nikdar več naprej odtot. Večer si nov, zarad nov, ne bo pa daš sovražnikov. Prešernova pitica, ki je bila že v 18. stoletju cenzurirana. Drage soustvarjalke in soustvarjalci zdrave družbe, prijateljice in prijatelji, volivke in volivci, državljanke in državljani, cenjeni lokalni predstavnik in predstavnica, župan Žirovnice, gospod Leopold Pogačar in županja Semiča, gospa Polona Kambič. Spoštovane predstavnice in predstavniki medijev, dobrodošli v Vrbi, srečni, dragi vasi domači, tudi za mene in za mojo družino, ki namenjam tudi eno javno zahvalo soprogi Mojci in sinu
Aleksu za aktivno podporo in sodelovanje v tem družinskem projektu za predsedniško kandidaturo snujemo skupaj. In še zahvala, kot rad rečem, tudi širši družini, s katero izvajam to svojo predsedniško kampanjo v vsej Sloveniji. Nestrankarskemu civilno-družbenemu gibanju Zdrava družba. Poznanilcu potrebnih sprememb in postavljanju novih mejnikov v naši zgodovini, kar je lepo predstavila naša prijateljica Polona Kambič. Iskreno in srčno vas pozdravljam, vse prijateljice in prijatelji, ki ste mi prišli danes spodbujati na štart te moje nove poti, na katero se podajam zaradi vas. Vem, da delam prav in vem, da nam bo uspelo. Preko medijev pozdravljam tudi vse druge kandidatke in kandidate za predsednika oziroma predsednico Republike Slovenije, ki najavljajo vložitev kandidature oziroma zbiranja podpisov. Vsem nam želim zgleden potek volilne kampanje, ki naj bo promocija dobrega, v kateri bomo iz spoštovanja do državljank in državljanov predstavljeni pošteno in enakovredno, da volivkam in volivcem omogočimo verodostojn izbor najboljšega med nami. Ker vam danes na tem mestu lahko obljubim, je, da bom tisti predsedniški kandidat in tisti predsednik, ki bo poslušal in slišal in si prizadeval za čimprejšnje poprave in izboljšave. In ne bom molčal v tistem, o čemer je treba spregovoriti. Ne bom zgolj prikimaval, ker kimavec nisem bil nikoli v življenju. Zato bo temelj moje kampanje koncept pridite mi povedati, pri čemer bom vseh terenskih obiskih v prvi vrsti poslušal, kaj je bilo v 30 letih preslišano. V ta namen vas prosim za vašo podporo in sodelovanje, da lahko že v času poteka kampanje javno izpovem vse tisto, kar slišim od vas. Nisem le vaš kandidat, ampak sem tudi vaš glas v predsedniški kampanji. Glas slehernega med nami. Hvala, da smo danes na prvi dan te moje poti skupaj tukaj v vrbi kot zibelki slovenske državne himne. In hvala, da stopamo na to pot zmage skupaj. V prvem mesecu dni kampanje se vidimo povsod po Sloveniji, v drugem mesecu pa v cilju. Cilj je jasen, zmaga za vse ljudi. Za glas vseh, za blaginjo vseh, preko vrstitve v drugi krog volitev do končne zmage in vzpostavljanja izgubljene suverenosti Republike Slovenije. Hvala. Hvala, Boris. Zdaj pa se mi zdi, da v mozaiku Borisa Veneta manjka samo še en kamenček. Rekla sem, da je avtor knjižnik uspešnic. Zato bom čisto za konec povabila k mikrofonu še posebnega gosta, to pa je zdravnik, dr. Dejan Jarič, ki je tudi uvodničar njegove večkrat ponatisnjene knjige Zdravje je v nas. Dejan, izvoli. Ja, in lep pozdrav še v mojem imenu. Vsi ste tako lepo povedali, tako da zdaj je dosti veliko mi ni ostalo, ampak vendarle bom jaz svoje izkušnje še z Borisom povedal. Že leta 2008 sem bral njegovo knjigo Bogastvo je v nas, vedno svetovna uspešnica. Že takrat sem razmišljal, kako bi bilo, če bi ga enkrat spoznal. Ampak takrat, če nisem bil pripravljen, ni bil še čas, tako da je kar trajalo več kot 11 let, kot
bi lahko, oziroma ste lahko prebrali tudi v knjigi Zdravje v nas, kjer se je napisal predgovor, da sem se ga odločil kontaktirati. In seveda najprej me zavrnil. Potem sem bil vztrajen, je vprašal, kakšen je pa namen, zakaj bi se srečala. Nisem imel kaj jasne vizije, strategije, ker gospod Boris je seveda zelo odličen strateg in seveda pri njemu ni heca, dejansko rabaš imeti izdelano strategijo, vizijo, načrte, ampak vendarle je začutil tisto mojo vztrajnost in me potem sam kontaktiral v socialnem omrežju in dogovorila sva se za kavo v UKC Ljubljana, kjer sem bil takrat še zaposlen, kjer me je tudi podaril svojo knjigo Zdravje v nas in tako sva se spoznala in tako začutila eno globje povezanost na nivoju duše, srca, lahko rečemo, in se kar kmalu dogovorila za sodelovanje, kjer sva naredila potem skupno delavnico, takrat v Domžalah. In to je bil nek tak začetek najinega sodelovanja, ki je bilo najprej poslovno, kasneje seveda sva postala tudi prijatelja, ker sva se globje povezala in skupaj v bistvu so kreirala tudi določene programe, skupaj mi je pomagal tudi na moji poslovni poti. Lahko rečem, da je seveda zelo vesten, skrben, iskren, pošten, to so njegove vrednote in to zelo cenim pri človeku in za predsednika seveda je pomembno, da je oseba taka, ki ima take vrednote, kot sem jih ravnokar naštel. Dejansko je pomembno in kaj me je še pritegnilo, da gospod Boris gleda celostno na življenje, torej kot jaz, kot holistični zdravnik, mene ne zanima samo ukvarjanje s posledicami, ampak predvsem z vzroki za težave in naša družba rabi ukvarjanje z vzroki, torej na en celostni holistični način in Boris verjamem, da bo tukaj lahko pomagal vsem nam, da se Slovenija res dvigne na en povsem nov nivo bivanja, ker bomo seveda upoštevali človeka v prvi vrsti kot duhovno, holistično bitje, ki seveda ima vsa telesa, vse aspekte, na katerih je potrebno delovati in ker če bomo posamezniki zdravi na vseh nivojih, torej mentalno, čustveno, duhovno in fizično, bomo lahko tudi družbo postavili na povsem nove temelje in bomo kot družba zdravi, torej gibanje zdrava družba, bomo dejansko lahko zdravi na vseh ravneh, kar je seveda tudi ključ, če želimo kot človeštvo v prihodnosti preživeti, kajti vemo, pred nami so velike globalne spremembe, to moderna astrologija seveda danes govori, Mojca Vene, tudi kot ima ta znanja, bo tukaj znala veliko povedati. Smo na izjemni prelomnici, ali torej bomo šli na nov višji nivo zavedanja, ali se bomo pa uničili, odvisno je od nas, od našega zavedanja, torej od našega pogleda predvsem nase, na svet. In če bomo uspeli, kot rečem, vedno transformirati vse te naše lastne sence, dvome, strahove, nezaupanja, vsak pri sebi, bomo potem lahko kar največ naredili za zdravo družbo, za vse ljudi. Tako da dejansko verjamem, da je vse mogoče, tako kot Boris pravi, tudi anonime mogočih stvari. Pri njemu cenim tudi, da dejansko ima iskreno skrb za sočloveka, živali in naravo, kar tudi dokazuje s svojim gibanjem, aktivno srce na kvadrat, je dejansko brezpogojno, vsi, ki smo v gibanju, lahko doprinesemo, lahko pomagamo v svojih najboljših močeh. Torej dejansko ima usklajene misli, besede in dejanja, kar je danes, vemo, redkost, ampak to je ključno, torej premalo je samo misliti, premalo je tudi govoriti, treba je narediti. In sedaj je prišel čas vodenja z zgledom, kot tudi Boris reče, ko dejansko je potrebno delovati v skladu s tem, kar mislimo in govorimo. In verjamem, da bo Boris, ta naš ljudski predsednik, ki bo postavil vsem nova merila, nove temelje za Slovenijo, ki je srčna, ki je dejansko na vseh nivojih zbalansirana, tako da bomo lahko skupaj dejansko soustvarjali eno lepšo prihodnost, kot zdravo za vse nas. Tako da jaz bi se vam rad zahvalil, na koncu vas čaka tudi tamle eno presenečenje, boste malo prišli na štand, pa mogoče prejmete kakšno darilo. Hvala vam za pozornost in vse dobro vsem. Hvala. Hvala lepa. No, pri koncu smo. Imam tu še kakšno vprašanje za Borisa Veneta, ki je, mislim, da medije že obdelal s svojimi izjavami, ampak zdaj dajem priložnost tudi vam, ki ste se zbrali tule. Ima kdo še kakšno vprašanje ali pa bi rad kaj povedal o Borisu?
Bravo. Hvala lepa. Se boste predstavili? Moje ime je Branko Gogala. Mami je roden zdaj, da se to klepa mediji. Jaz bi rad povedal samo svojo izkušnjo z Borisom. Jaz sem ga srečal pred 12 leti. Takrat, ko sem bil v najslabši situaciji v življenju. Sem zbolel, imel sem raka v 4. fazi, iskal sem razne variante, kako naj se pozdravim. In potem sem po nekem pogovoru v naši žlahti ena ženska rekla, da je vrhujen zakon, ki mogoče lahko ve, kako se da pomagati. No in potem sem jaz kršal direktno do njega. In verjetno sem te presenetil, ne pač. Ampak me je sprejel, no. Videl, da sem res zelo slab. In potem je to on zelo veliko pomagal. Ima veliko izkušenj s tem. Ne vem, ne omenim terapijo, kakšno sem imel. Lagersonova terapija. Boris me je pomagal vzpostaviti kontakte, dal mi veliko nasvetov, pripomočke prinesel. Ampak moje stanje je bilo tako, da nisem mogel izvajati te alternativne terapije. Poslabšalo se in potem je Boris svetov rekel, pojdi na kemoterapije, kaj drugega ostane, boš že potem. No in potem sem šel. In se je stanje izboljšalo. Ampak se nisem pozdravil. Vse te cikluse sem dal skozi. 8 rund obsevanja, psihološka zdravila je pomagalo, ampak delno. Se rekli pa že to zazdravljeno, ampak pozdraviti se pa ne da. Samo takrat sem jaz imel že toliko kontaktov z Borisom in sem bil tako prepričan v to, da se bom pozdravil, da sem vedel, da se bom. In potem se je to začelo z ženo, kateri sem dolžen življenje v bistvu. So šla na Madžarsko, Boris je bil naš spremljevalec. Tam so nas podučili vse o izvajanju te terapije. In potem sem prišel domov, 2, skoraj 3 leta je trajalo, da so izginili čisto vsi tumori. In zdaj sem 8 let, kot sem danes. Tako da Boris, jaz sem te neizmerno zavedan, zato sem že prej povedal, če je posameznik zdrav, potem je lahko tudi družba zdrava. In danes vem neizmerno več, kot sem vedel prej. Danes se ničesar več ne ustrašim. Ni to, da ne vem, rečeš, sem dobil raka, da je to smrt. Če ti nogo odrežejo, ne pozrasle. Če raka dobiš, se pozdraviš. In vidite, da se da. Neozdravljivo. Tako da želim, Boris, da se te informacije čim več prenašajo, da ljudje to izvejo in da sodelujemo skupaj medicina in alternativne vede so danes že zelo poznane. Nobena stvar ni za vreči. Vsaka stvar je en kamenček v mozaiku in ko mozaik sestaviš skupaj, potem dobiš sliko. Če je samo pol kamenčkov, potem to ni slika. Hvala za besedo. Najlepša hvala. Jaz sem prepričana, da bo takšnih zgodb lahko v povezavi z Borisom Venetom slišali še mnogo. Morda ob neformalnem druženju, nekaterega vas zdaj vabim. Uradni del je tako končan. Prosim, tamle so dobrote, ekološke pekarne 9. vas, za kar se zelo lepo zahvaljujem Matjažu Magajni in Katji Brzel. Hvala lepa. Jaz pa bom končala s 3 kratkimi stavki, ki sem jih tudi prebrala pri Borisu. Mi odločamo, mi izbiramo, mi kreiramo. Mi smo za življenje v zdravi družbi. Hvala lepa vsem, ki ste prišli. Hvala, ker se zbujate, ker ste prebujeni in ker ste